Zdaj bo nastopil tisti trenutek, ko bom novi varuhinji predala posle in simbolično tudi gradivo, ki smo ga pripravili za današnji človeški trenutek. Tukaj je osnutek letnega poročila za leto 2012, potem to posebno poročilo o zagovorniku glasu otroka in seveda tudi o vprašanjih romske skupnosti, posebno poročilo, ki je bilo v Državnem zboru. No in seveda to, ker je zakon za vse, ki delajo tukaj, zakon o varuhu človekovih pravic. Tako, gospa varuhinja, to je vam izročam, izvolite in skrbno pazite, kaj je napisano. Zaupano bom čuvala tudi natančne poročila. Jaz se vam zahvaljujem za ta dogodek in tudi za vas 6-letni mandat. Zagotovo ste naredili za Slovenijo in prebivalce veliko in nadaljevala vam bom začrtano pot, upam uspešno. To je nek poseben dan, seveda tudi upanja, ki pa je v težkih časih, v katerih smo včasih še težji. Jaz predlagam, da bi se vidne osebne, pa... Dovolite, da pa jaz vam v tej priliki izročim svojo zadnjo knjigo, ki ima pa tudi pomenljiv naslov Živim tisti živeti. Napisala sem jo in izdala decembra, ko še nisem niti slučajno mislila, da bom kdaj varuhinja. Mislim pa, da ima veliko tematike, ki temu ustreza. Hvala lepa. Ja, zdaj je napočil tisti trenutek, ko bi naj mi dve podale vsaka svojo izjavo. Moja bo kratka. Menim, da sem svoj mandat varuhinje človekovih pravic dobro uporabila za to, da sem vsaj pri tisti, ki so iskali pomoč pri meni, omogočila, da so varuha spoznali pooblastila in spoznali moč, ki jo varuh kot inštitucija ima. Ta moč je seveda omejena. In zato moramo ljudi usmerjati seveda tudi na druge naslove. Rada bi se zahvalila vsem, ki so mi na tej poti izvajanja te funkcije pomagali, tako zaposlenim pri varuhu, kot tistim, ki so nam odgovarjali na naše poizvedbe, včasih tudi tečne. In posebna zahvala tudi medijem, ki ste korektno poročali o mojem delu, tudi o zadregah, ki so se pojavljale pri upravljanju tega dela. In jaz sem prepričana, da boste tudi z novo varuhinjo, z gospo Vlasto Nussdorfer, odlično sodelovali in da bo znanje in vedenje o človekovih pravicah in temeljnih svoboščinah preko vas posredovano čim več ljudem. Sedaj še moja kratka izjava. Moram reči, da je danes 35 let tožilskega dela za menoj. Uradno sem še vrhovna državna tožilka, kajti funkcijo varuhinje človekovih pravic prevzemam uradno jutri. Danes je prevzem, jutri nastopim službo. Prvič pridem seveda v ponedeljek v te prostore uradno. Želela sem nastopiti povsem neobremenjena s čimerkoli, torej funkcija vrhovne tožilke mi bo teh 6 let mirovala. Take so možnosti, ki jih daje zakonodaja, zakon o državnem tožilstvu. Ker pa sem imela v tem času tudi nekaj drugih funkcij, in sicer sem še danes predsednica Belega obroča Slovenije, predsednica Komisije za pravice otrok v Mestni občini Ljubljana in tudi predsednica kluba z razlogom Javne Slovenke. Z jutrišnjim dnem se odpovedujem, odstopam z vseh teh funkcij in bom torej samo varuhinja človekovih pravic. To se mi zdi zelo pomembno, da se posvetim teh 6 let tej funkciji, ki je zahtevna,
Upam, da bom lahko uspešno nadaljevala začeto delo, ki ga je dr. Čebašek Travnikova dobro opravljala. Kolektiv pričakujem, da je izjemen, ima veliko izkušenj, znanja, tako da se bom najprej seznanila z zaposlenimi in potem seveda stopila za teh 6 let na branik pravic šibkih, nemočnih, kajti vem, da varuha potrebujejo prav ti. Časi, v katerih smo, tako kot je povedala dr. Čebašek Travnikova, so težki, ljudje občutijo veliko krivic, vsega se ne da popraviti, varuh tudi ni tisti, ki sprejema zakonodajo, lahko daje pobude za spremembo, ni tisti, ki bi reševal lahko konkretne primere, vendar je tisti, ki nad vsem tem bdi in opozarja institucije, da bi odpravile kršitve ali do njih sploh ne bi prihajalo. Skratka je tisti, ki prisluhne ljudem v stiski in upam, da bom to zmogla, da to upanje ni preveliko. Prihajam torej za 6 let in računam tudi na vašo pomoč, kajti mediji ste pri tem izjemno pomembni, odkrivate marsikaj, kar je marsikomu tudi skrito, tako da hvala za ta sprejem, hvala še enkrat za vse predano, za vso odpravljeno pot. Zahvalila bi se torej vsem tudi dosedanjim varuhom, kajti kot vemo, človek, ki prihaja kasneje, ni prvi, sem 4. varuhinja, dobi stvari, ki so že narejene, že utečene in jaz upam, da bom lahko zato lažje hodila po tej poti, ki jo je začel, kot vemo, minister Bizjak, nadaljeval gospod Hanžek in uspešno nadaljevala gospod Čebašek Travnikova. Hvala lepa. Zdaj pa sva na voljo še za nekaj kratkih vprašanj. Gospod Čebašek, da se bi vprašala, kako bi vi ocenili vaš odnos v teh 6 let? To ni kratko vprašanje, to je dolgo vprašanje, ampak to, kar lahko rečem, da sem delovala neodvisno od politike ves ta čas. Da sem bila varuhinja v mandatu 3 različnih vlad, da imam za vsako posebej izkušnje, nekatere dobre, nekatere slabe, ampak politika je v končni fazi tudi tista, ki odloča o tem, kdo bo naslednji varuh in zdaj se je politika odločila in izbrala in kaj drugega vam ne morem povedati. Glavni problem v družbi zdaj trenutno, ki ga vi vidite, največja težava? Gotovo je revščina in brezperspektivnost mladih. So to tiste vprašanje, ki so ostale tako reči odprte, da bodo zahtevale prioritetne obravnave tudi nove varuhinje, pa to se navezuje tudi na vaš odgovor, potem Veste, prioritete varuha oziroma varuhinje določajo pobude, ki prihajajo. Se pravi, če bo na tem področju dovolj pobud, bo to gotovo morala biti prioriteta. Seveda pa lahko nova varuhinja to vprašanje obravnava na lastno pobudo, tako kot sem ga, recimo vprašanje revščine, tudi jaz na lastno pobudo začela obravnavati že leta 2007 in 2008, ko smo bili tisti, ki smo na revščino opozarjali še zelo, zelo redki in pravzaprav preslišani. Ja, jaz mislim, da bom res sledila tako pobudam, kot tudi seveda z lastnim zapažanjem, kajti sem zelo v stiku z ljudmi, ljudje so mi že do sedaj pisali in marsikaj opozarjali, tako da zagotovo so vse te ugotovitve dosedanje varuhinje še kako utemeljene. Ljudje vsak dan sporočajo o tem, kako živijo, kako težko živijo, kje vse so kršene pravice in jaz resnično upam, da se bo dalo kljub zelo težkim časom, v katerih smo, pa ne le mi, tudi cela Evropa, svet, ko se soočaš s krizo na številnih področjih, je morda res še težje biti varuh, ga pa še bolj potrebujejo ljudje. Kaj pa pravice otrok, v bistvu zavezani delovanju na tem področju? No, tu je en dober izziv za novo varuhinjo, zato sem ji tudi predala to posebno poročilo. Dobili smo obvestilo, da bo kmalu obravnavano na seji komisije za peticije in predvidena je tudi že obravnava v seji Državnega zbora. Jaz si želim, da bi politika tako enoglasno, kot je podprla njeno izvolitev,
sprejela tudi sklep, da tak zakon potrebujemo in da bi ga do konca leta 2013, tako kot sem predlagala, tudi pripravili in sprejeli. No, seveda to področje je pereče, poznam ga, ker sem bila tudi sama vključena v projekt Zagovorni glas otroka. Vesela sem tega sporočila varuhinje, da bomo, upam, kmalu res lahko že predstavili to poročilo in aktivno sodelovali pred politiko v Državnem zboru. To ne nazadnje priča, da jim je mar za otrokove pravice. Otroci in najstarejši so zagotovo potrebni še dodatnega varovanja. Projekt je perspektiven, vendar treba ga nekam umestiti, treba mu je dati posebno težo. Tukaj je veliko dobrih rešitev. Otroci, ki so razpeti med starši ali pa ostajajo na nekih stranpoteh, še kako rabijo nekoga ob sebi, nekega glasnika, nekoga, ki tej družbi, ki pravosodju ne nazadnje, ki centrom sporoča, kaj otroci res mislijo in kaj govorijo in kaj želijo. Prepogosto niso slišani. Še kakšno vprašanje? Da. Če ni, se vsem skupaj lepo zahvaljujem in vam želim en prav lep dan. Mogoče samo še to, če vas zanima, kaj bom počela od jutri naprej. Ste pozabili vprašati? Ja. V redu, vidite, mislim na vas. Vračam se v medicino, na psihiatrijo, kjer bom uporabila znanje in izkušnje, ki sem ga pridobila v tem mandatu. Seveda bom pa nekaj časa porabila za okrevanje. Najbrž ste zvedeli, da sem bila hudo poškodovana in da zelo težko tudi sedim, tako da bomo zdaj počasi zaključili. Če se bodo naše poti srečale kje na drugem naslovu, pa dobrodošli. Hvala lepa. Tega zelo vesela, kajti vidim, da bom imela strokovnega sogovornika na področju, ki je tudi pereče za mnogo. Hvala. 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 Hvala lepa.